Volkswagen T-Roc je na trg prišel leta 2017 kot nekakšna SUV različica Golfa. In slednjim si tudi deli tehnologije, prostornost in do določene mere tudi občutke v vožnji. Ampak T-Roc je od Golfa bolj trendovski. Takšno obliko imajo namreč danes kupci zelo radi. In zato je T-Roc kaj hitro postal eden najpomembnejših členov Volkswagenove ponudbe. No, medtem ko smo Golfa že preizkusili v povsem novi generaciji, pa tokrat T-Roca preizkušamo v prenovljeni. No, še preden pa se lotimo testa, pa kratko povabilo, da se naročite na naš YouTube kanal in ostanete na tekočem z vsemi novostmi. Ko ga takole pogledamo, prenovljeni T-Roc v segmentu, kjer je oblika v resnici zelo pomembna, ne bi smel imeti težav z oblikovno svežino. S prenovo so mu namreč spremenili podobo maske, dodali so tale LED svetlobni trak, nekoliko pa je spremenjena tudi podoba zadka. Zasnova notranjosti je popolnoma podobna kot pri Polu ali Taigu in s prenovo odslej to velja tudi za materiale. Recimo tale zgornji del armature je bil pred prenovo narejen iz popolnoma trde plastike, zdaj pa je mehak. Merilniki pred voznikom so zdaj serijsko digitalni, ampak že poznani od prej. No, mi menimo, da so za vsakdanjo uporabo povsem korektni, ampak kljub temu bi jih lahko pri Volkswagenu nadgradili, da bi prikazovali hkrati še kakšno dodatno informacijo. Nov je tudi volanski obroč, ki je zdaj enak kot pri ostalih Volkswagenovih modelih zadnje generacije. Tukaj ima tipke na dotik, ki nudijo povratno haptično informacijo in zahtevajo nekaj privajanja naših prstov, da ne bi vnašali napačnih ukazov. Volan je odslej tudi kapacitiven, ampak ker naš avto nima sistema za zadrževanje vozila na sredini voznega pasu, nam to tokrat pravzaprav ne igra vloge. Na dotik odslej upravljamo tudi klimatsko napravo, kar marsikomu verjetno na prvo žogo ne bo všeč. Ampak mi menimo, da je ta rešitev pravzaprav zelo dober kompromis. Kot prvo moramo pohvaliti brezhibno odzivnost te površine. Takole podrsamo za hiter premik ali tapkamo za premik po pol stopinje. In za nameček imamo tukaj majhen utor, ki ga zelo preprosto zadanemo s prstom, to pa pomeni, da med vožnjo ne bomo rabili za preveč časa pogledovati sem dol. T-Roca tudi po prenovi poganjajo klasični bencinski in dizelski motori, brez kakšne hibridne tehnologije. Tokrat smo preizkusili turbobencinski štirivalnik z litrom in pol delovne prostornine in 110 kW moči. Karakter tega motorja je dokaj dinamičen in to po našem mnenju takšnemu paketu opreme, gre namreč za dinamično različico Airline, prav lepo pristoji. Nekoliko bo potrebno paziti le na porabo goriva. Ta lahko v skladu z zakonitostmi tovrstnih motorjev zelo hitro narašča že ob blagem priganjanju. Če ne boste pazljivi, bo števec porabe hitro pokazal 8 ali celo 9 litrov na 100 prevoženih kilometrov, a z nežno nogo se da. Ko nežno popustimo stopalko za pospeševanje, nam 7-stopenski dvosklopčni menjalnik DSG omogoča tako imenovano jadranje. To pomeni, da samodejno prestavi v prosti tek, kar je zelo koristno za izkoriščanje inercije. Ko vozimo preudarno oziroma se režima delovanja menjalnika navadimo, lahko dosegamo porabo goriva med 6 in 7 litri na 100 prevoženih kilometrov, to pa je že povsem zgledno. T-Roc se pelje suvereno, a prijetno. Volan je značilno lahek, s tem podobimo občutek lahkotnosti v zavojih ter pri obračanju na mestnih ulicah in parkiriščih. Pametni prediktivni tempomat zaznava zavoje, krožišča, križišča in hitrostne omejitve. In skladno s slednjimi primerno prilagaja hitrost. V večini primerov deluje zelo dobro, ampak ima pa eno kar veliko težavo. Predolgo namreč čakamo na posodobitve kartografskih podatkov. Primer. Že 3 leta je minilo od odstranitve cestninske postaje Dob na dolenjski avtocesti, ta avto pa še vedno zaznava hitrostne omejitve. Zdaj je na tem odseku avtoceste hitrostna omejitev 130 km na uro. In tako je povsem nesprejemljivo in celo nevarno, da avto iz 130 km samodejno zmanjšuje hitrost celo na 60 km na uro. Avtomatizacija tega dela vožnje torej za zdaj odpade. Vsekakor pa priporočamo izbiro pametnih matričnih žarometov, ki bi jih sami proglasili celo za najpomembnejšo novost prenovljenega modela. Volkswagen je zagotovo eden vodilnih proizvajalcev, ko pridemo do področja asistenčnih sistemov. Sistem Travel Assist so tako testirali in pohvalili tudi naši gledalci. Predlagamo, da reportaža z našega preizkusa predstavlja vaš naslednji klik.